po dolgem, dolgem času sem rekla, what's the best way to start it, kot pa biti res real. Če slišite od zadi, sem dala lih cunje prat, pa pomivalni je glasen, that's what's up, ampak to je real life. Kar sem hotela zdaj z vami deliti je, da ste videli, da sem ja ful lepo mirno jutro, ne moram vrjeti, da me je po 100 leti izbudilo sonce in da sem dejansko dobila 8 ur spanca. Ampak pri meni je to tak šok za telo, ker redko kdaj se zgodi 8 ur spanca, da sem zato cranky in še bolj taka lena in ne, ker pač nisem navajena tega, jo ko me živcirajo te lasi. Ampak ni to point, za kaj sem se vam zdaj hotela javiti. Hotela sem se javiti, ker sem dan zjutraj pri sebi opazila nekaj, kar bi drugače pri ljudeh, katerim svetujem, se ponovadi zgodilo in kar njim bi točno vedela, kaj reči, sem da sem pa rabila en pep talk, oziroma sem to, kar bi drugim govorila, mogla sebi reči. Zakaj se gre? Stopila sem na vago, jaz sem si nabavila vago enkrat februarja letos, mislim, da predtem se pa od Perfect Body-a se nisem vagala, niti enkrat pred Perfect Body-em, pa tu ene dve leti ne. In kar me je srečalo, bi mogla biti vesela, da je tako, ampak me je dosti zabedjeralo. In sicer kaj, veste, da sem se podala, oziroma da sem se podala, da imam precej zdrav življenjski stil, da vsaj ne trikrat, štirkrat tedensko treniram, da jem dokaj zdravo, še zmeri pa tudi in pice in sladole, da imam dni, ko imam movie night ali pa kaj tazga in dost pojem in I don't feel guilty about it. Torej, kaj se je zgodilo? Prvo, da sem se spomnila, zakaj se nisem vagala toliko časa in drugo, kljub temu, da imam 2,5-3 kg manj, kot sem imela začetek letošnjega leta, sem občutila tisto krivdo, da je moglo bi biti dost manj, dost. Bez spomnila, ne, točno to je tisto, kar jaz zagovarjam. Počasen napredek, hkrati pa sem se zavedla, da prvič v življenju dejansko se na tehnici številka premika s tem, da jem pice, jem sladolede, kadar grem ven, ne, nisem nekoliko pozorna, če gremo nekam ven jaz z ljudmi, da ne, jaz bom pa solato vzela, ne, če so fucking pomfri in pica na voljo, bom tisto, ker ne grem ven lih vsak dan. Jaz mislim. Čeprav tudi ven ne grem jih vsak dan. Pač my life is basically gym, pospravljanje doma, delo, pucanje. That's it. Kaj sem zdaj še hotela povedati, point tega? Ful si šla tam obraz, da bojo že komentarji, če imajo še nepravilnosti, ne koži si ga, ne. Nikar sem si umila roke in obraz, tako da it's all good, girl. Nekaj smisla, nekaj je bil še point. Torej, ja, srečala sem se s tistom občutkom krivde, ker vem, da je prostor za izboljšave, vem, da lahko ne bi jedla toliko cukra, pice in vsega, ampak po drugi strani, kakor se reka, pa jaz točno to zagovarjam, da še zmeri živiš. In druga stvar, mislim, da pri ženskah je to še bolj pogosto, oziroma druge dve stvari. Prvo to včeri, pač moj cikl se bliža k koncu in itak ni več tiste napihnjenosti. Vsem, kar sem trenirala, sem bila wow, to je sigurno, ful sem šla dol. Ker tako veš, da pred ciklusom greš malo s kilogrami gor in ni li hranilo stanje, takrat ni pametno se vagati, ni pametno se meriti, delati slik in vse tega, ker zgledaš, kot da te je več in te je več z razlogom. In itak meni se je to zgodilo, da me je bilo manj. In v moji glavi je bilo itak, zdaj si ful manj, tisto pred ciklusom te je vse samo zdemotiviralo, le, zdaj si nazaj, imaš to. In potem, kar se stopila vaga, je bilo, ok, to ni dovolj. In po drugi strani pa, če jaz samo pri sebi opažam spremembe, če vidim na svojem telesu spremembe, če se boljš počutim, če vidim v džimu, da lahko dosti več naredim, če vidim, kadar grem na svojega žavčarja, da lahko prepolovim svoj čas, kako sem včasih šla, pa sploh nisem hodila zdaj že pol leta. Zakaj rabim eno potrditev, eno številko, da mi jo povedla, ne, tako se moraš počutiti? Mislim, da je to napaka dosti nas in namesto, da smo pozorni na to, kako se počutimo, kako vidimo spremembe, dajemo moč nečemu zunanjemu. In druga stvar, kar sem rekel, da jo hočem reči, ki mi je zdaj šla spet z glave, ker pač jutro je in nisem navajena toliko spanca. A few moments later.
je, mislim, da kar sem hodila povedati, ne vem, kar sem razmenila, kaj je Mitja? Ja, Pikica! Je pa to, da prvič v življenju sem dosegla, oziroma dosegam to, kar sem pili. Gledajte zdaj to. Dosegam to, kar sem, bo? Ja. Dosegam to, kar dosegam na zdrav način. Na tak način, da se ne počutim prikrajšana, da ne sledim vsakem novem trendu, stil intermittent fasting, oni celery, kaj celery, zelena, soku in that kind of bullshit. Ampak dejansko še vedno jem vse, še vedno, če mi ni za trenirati, ali pa če sem ful v bolečino zaradi krčo, ali karkoli, preprosto ne grem, ali pa naredim samo doma neki ful v easy, se strečam, mogoče probam malo stoji delati, par skleci tega. Nisem toliko harsh na sebe in prihajam tja, kamer si želim. Zdaj sem hotela to deliti lih zaradi tega, ker se mi zdi, da na Instagramu in povsod, vsi, ki smo precej v tem, konstantno hočemo kazati samo tist highlight našega življenja, kako prihajamo k temu, da imamo boljše postave, kako uživamo v tem, ampak ne, tudi nas, vsakega, zabijajo kdaj te številke in to je bil drugi point, kar sem hotla. Drugi point, znebi se tehnice. Resno ti govorim. Sicer je tako pri tehnici, da dosti ljudi je takih, ki zaradi tega, ker bojo vedli, da se zjutro bojo šli spet zvagat, bojo delovali na principu, ok, lahko bi pojedla to tortico, ampak zjutro se zvagam, te ne bom. In to je nekako cool, ker če tista tortica je že po treh drugih kosih, je cool, da se znaš zaštopat. Ampak pri večini primerov, pa kar sem jaz opazila, še posebej spet pri ženskah, lahko govorim za nas, ker sem okoli žensko, ostanemo, ker sem sama ženska, ne kako je pri moških, ampak dostkrat priporočam v začetku, dej stran tehnico. Zaradi tega, ker te bo demotivirala, ker vsaka pot je taka, nisem, da gre dol, ne, kdaj zadržuješ vodo, če ne veste, pač po treningu zmeri si malo bloated, tako da če želela before after slike, jih ne pred treningom, jih zjutro, potem, kadar se pokakaš, ja, tudi o tem bomo govorili. Če imaš probleme s tem, I feel ya girl, in zato me pol še bolj zabije, ker sem se šla zvagat brez da bi, ne, pametno. Ampak ja, to je trenutno moj point. Dajte vago stran, ne rabite take negativnosti v svojem življenju. Poglejte, kako se počutite, a imate več energije, a boljše upravljate zadeve, ki jih prej niste mogle, a vidite napredek na treningih, a vidite napredek pri nasploh počutju, pri samozavesti, a opažate pri oblekah, da kadar jih oblačite, ne samo, če so prelike, ampak da se boljše počutite. Če nekoč, ker to sem tudi dostkrat opazila, da je tak, lahko, da ti ne shujšaš, ampak že samo zaradi samozavesti, ker vidiš, koliko dosegaš v džimu, koliko si sposobna, ker vidiš, koliko si disciplinirana s hrano, whatever. In vse to, tudi če ni nobene spremembe bilo, naenkrat se počutiš ok, kar daš gor krilo in vse, ker se počutiš dobro v svemu telesu, ker si se ga naučila poslušati in ja. To my two cents, zdaj čaka, da mi pojivali vse kolikor toliko spuca, ker sem bila malo smotana in nisem pomislila, da bi jedla, kadar sem ga palila in zdaj moram čakati, da si naredi moj smuti, spet sem ful padla v smutje. Pol pa, ja, danes me čaka, sicer še pospravljenje doma in take zadeve. V gym najverjetne ne bom uspela iti, tako da bom doma naredila par sklec, malo za trebušne, pa malo se strečala. Popovdne pa se dobimo z malincami, pri pišeku ali nekaj tazga se reče pri lopati. Ja. Bomo videli, ko bom vlogala, ker je prvi vlog po dolgem, dolgem času. Tako bomo videli, kako bo. Mogoče bo tako ful dolg pa ful govorim, kakor zdaj. Še ena stvar. In sicer, stene, kakor lahko vidite v vseh mojih videih, jaz sem take roza, dusty, bež, stene, recimo nekaj tazga. In zdaj razmišljam, da bi jih zavoljil video, zavoljil zaradi tega, ker rabim spremembo in je to the cheapest one you can get, da bi prefarbala vse v belo. Ne vem. Po eni strani je to stanje, barva je bila dejansko kind of krivec, da sem se odločila za to stanovanje, poleg svetlobe in razgleda in vsega tega. Ker tako vam tudi sem imela v Gorici v svoji dekliški sobi, edina soba v stanovanju prefarbana, ker I'm special like that. Ampak po drugi strani pa res sravim neko spremembo in ful mi je všeč tist videl z bele stene in vsem pol par rastlina, pa imam dva mačka in v preteklosti sem že imela, samo ker sem imam Mico,
neko rastlino in je trajala, ne vem, niti en teden, da sem jo imela, pa je bila taka huge in... Ne vem, povejte mi spodaj vaše mnenje, ne prefarbam stanovanje v belo in naredim bolj minimalistic stil, ker že tak, kadar sem opremljala stanovanje, moje stanovanje ful nima neke oprem, ni neki omar, nimam televizije in tak zadev. And I like it that way. Jaz sem si to želela, pa ful imam unih za obešat, obleke, kakor vse, kaj nimam visokih omar, ampak imam samo one. Pač všeč mi je tak stil, čeprav zdaj li gledam tam in je toliko pisanih oblek, da mi ful triggeram. Kadar sem opremljala, sem nosila samo črno, ker se nisem dobro počutila sama sabo in samo črne in sive zadeve v pisane na stanovanju so izgledale cool, to je pa malo too much. Ok, ful sem zašla, to je to, povejte mi, če mislite, da bi prefarbala v belo, ne, povejte mi, kdaj ste se ven nazadnje zvagale, kakšni so bili občutki ob tem in se vidimo pol. Pa držite pesti, da hitro pomivalni stroj opere, ker zdaj ni maj smuri. Do takrat bom pa jaz, da zdaj že delila malo sled s nebožnjaka in tega. Mogoče z vami delim, kaj delam, kadar sem doma, ker dejansko takrat I'm just swinging it. Karkoli mi v tistem momentu zapaše, grem tisti moment delat, nijam nekega programa, čeprav vem, da tudi za te dni bi mogla imeti, ampak F it, I do what I like in mislim, da moj pristop je končno zdal pristop, da uživam v tem, kar počnem in ne delam tega zaradi sovraštva do sebe, ali tazga. Peace! Računalnika, ki konverta vse skupaj, sem pa vam rekla, da rajim neko spremembo v stanovanju. Gremo na delo. Najboljši del, živetnost, oh my god, kakva svinjarija je zadej. A se strinjamo, da je to najboljši del, živeti na svojem, kot lahko kadarkoli hočeš, celotno zadevo preurediš. Čeprav je bilo fajn, da danes, kar imam rest day, bi dejansko počival, ampak ovo je pač active rest, a ne? Zanimivo je, koliko smeti se nabere, pa sem na zadnje to premikala, mislim, da letos celo enkrat, tako ni tako dolgo nazaj. Ja, ja mislim, da sem ena nekaj premogni. Ne, da manče, pa zvečer je ono. Ne, ne. Sej, imam brez neko, sem prej že delala na sklec, pa malo ovega, kaj je. Svoje zdaj popravo celo stanovanje primikam, pa je težko. Dobro, da se sliš pa kolje. Čau, čau. Adio, uživaj. Top! Predstavljajte si to. O tem govorim, če bi zdaj prefarbala stanovanje, ja, skotam, like a slav.
Če imam zdaj belo stanovanje in tukaj je eno ful veliko tako zeleno ložo, rastlino, whatever, to je bilo ful zakon, ampak spet imam mačke in monotomet v glavi. Ampak ja, gremo dalje. Ljudje z občutljivim želodcem, to ni priporočljivo za vas, da vidite, ampak takšno je behind the scene življenja z mačkami. Upam, da se dobro vidi, da vsi, ki hočete imeti živali, vidite to. Res ne moram gledati, ker to je ogromna polica, sicer imam tam še neki zvezko in knjigi taki zadev, ampak vseeno mogoče bo to dejansko prišlo po rabo v tavali sobici in bo tavala sobica malo bolj urejena, sicer tam eno marco nekam oddala. Malo sem si preveč zadala za danes, pa nisem še jedla zajtrka, je pa ful cute vidjeti, kak je muskov zanimivo zdaj to premikanje. Tu sem zmeri sprašvala, kak šok mora biti za to za njiju. Vse novo, po mojima končno mora bil zanimivo, ker se veste, to stanovanje je njun cel svet in končno se nekaj spreminja v njemu. Cute, da. Še ena do ful dobra knjiga. Od slovenskih pa dogodek v mesto Gondi je kakul. Ga lahko na dosti različni način interpretiraš. Jaz vem, da sem v srednji naredila neko seminarsko, že v stilu diplomske na to knjigo. In ni kombinacije s to, kar sem prej pokazala. Kako verte, dozmi pametno porabljen čas, kot pa bit na Instagramu prosti. Prvi obrok v dnevu, vse pripravlja. Zamrznjene banane, po mojem kar eno celo dala, ponovadi dala samo pol. Čokoladni whey in nekaj ledu, mogoče še vse neko smiče. In kar sem pohotla pokazati, kaj sem jedla, mi je crkala materija. Tisto je bil torej prvi obrok, okoli 11. pošle, ker je takrat še dal prav pomivalni. Sem dodala pa še vse neko smiče, lepotni miks od malince in jadla do zdaj. Ful mi je všeč, kar narediš v blenderju whey, da se ful tak pena snardi. Zdaj sem še pojedla mini lunch. Par zindimnega tofuja in dve jajci, nothing special, nothing fancy. Bom sem jih tudi prepomislila na glavnem kanalu, verjetno tudi kak dan pokazala what je iti na day in te fore. Zdaj pa sem končala z editom, kakor sem rekla, grem probat editirati zdaj delček tega videa in zvečer me čaka požrtija, oziroma že čez par urc, grem z Evo. Be bo pobrala že 10 do 5, zdaj sem rekla je 1:30 skoraj, tako da let's get to work, da pol se zrihtam, lahko še v miru in ja, kar produktivan dan, pa nisem pričakovala, da tako močno gledo, kak sem se zbudila. Še en dokaz, da če se spraviš v akcijo na začetku dneva, bo pol dan šel samo ok, see you later. A few moments later. Rič, zato ni fajn, da imaš čokoladico doma, ker če ne bi imela, zdaj ne bi jedla, ampak samo to, da sem jo videla, ja, pa rezala sem se paper cut tu in tu. Samo to, da imam v stanovanju, pa sem jem. Druga stvar, malo sem zdaj pod stresom, zato ker najboljši del tega videa, za moje pojme, začetek, fora jutranja rutina, kar sem posnela, je nekam zginilo. Ker sem vmes menjala SD kartice in ne vem kaj vse in zdaj ne najde mi teh fajlov. Pa sem jih dejansko že začela vmes malo editirati in zdaj jih kar ne najde. Merkur v retrogradi ali nekaj. Oh my god! Oh my god! To, to se deva, to morate probati. Oh my god, pa nisem od te sadnje čokolade. Oh ja, ja, to je zdaj zadelo, da spod. Idem dalje provati night, tisti začetek, pol se pa res vidimo, pol smo se li zmenili z Evo, ki me pobere. Verjetno me bo lahko malo bil kasno. Tako da ja. Je pa 15 do 2 že. Je
jaz pa še kar se nisem niti, niti potušila, da sem šla. Take two ali three že, ne vem. Nekaj me zafrkava digitalist, tako če bom dost gledala ti aj zaradi tega, da ne bom naenkrat tam odcrkala, da bom dejansko videla, kde bom crkala. Torej, ja, kakor bi rekel SpongeBob. A few moments later. Make-up je gor potušen, sem bila, sem se lih samo sebi smejala, koliko časih za kakšne dogodke ali srečanje sem se ne vem koliko kriptala. Zato besedno znala gor en pullover, jeans, hlače in that's that, ker jaz grem jest in se družit, ne pa impresionirat folka. Tako da ja, malo se je spremenilo moj pogled na te zadeve. Se mi zdi, to, kadar odraseš, že nasploh se ti spremeni pogled. Ja, today I'm feeling like wearing jeans and a pullover. That's that. Sem se odločala, da vzamem s sabo, ker vseeno hočem uživati, hočem se imeti fajn. Pa je, da bo tam tudi neka fotografinja. Sem šla zdaj pogledati mer, ker sem šla pogledati točno uro in vse. Pa je bo neka fotografinja, tako da mogoče bojo kje kakve slike. V tem videu verjetno ne, ker bo verjetno prej ta video, kakor pa same slike. Ampak mogoče jih bom šerila kje na Instagramu, tako če mi še ne slediš, why? Ja, to pa to. Se za vsak slučaj še poslovim, če mi ne bo ratalo, kadar prijem nazaj, ker bo že dost doma. Opet ne bi bil ta video še, če je malo drugačen, kakor so bili zadnje cajte na tem kanalu. Bo še nekih po moje day my life, ker dejansko mi je bilo kar kul snemati, samo ful sem studena, ker sem totalno preuredila strano. Sploh vam nisem pokazala, kako sem prelela, bom jutri. Bom pol. Ja, totalno sem preuredila stanovanje, spucala vse, zeditirala en video tega dejansko Rough Ready, tako, ki ga zdaj gledate, Rough Eddy Jet, tako da, it's been a good productive day. Zdaj pa grem se družit, jest, uživat in se vidimo drugič. Čau, čau! A ja, pa ne pozabiti pustiti kakega komentarja in všečka, ker dejansko mi ful pomaga, ko pomaga ta video razširiti, da ga čim več ljudi vidi. Čau, čau!